Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Moj odnos do zdravja. Z vami sem dr. Neja Zupan, specialistka naravnega zdravljenja. Danes sem v goste povabila posebno damo, s katero se poznam že kar zelo veliko let. To je naša Katarina. Dobrodošla, Katarina Arko, v oddaji Moj odnos do zdravja. Ona je ljubiteljica narave, ampak ni samo ljubiteljica narave, je tudi ljubiteljica vseh naravnih pripravkov, zelišč, dobre energije. No, in na ta način sva se midve tudi spoznale, ko si prišla k meni na izobraževanje, ki se zdaj imenuje Postani mojster zdravja. Dobrodošla, Katarina. Hvala, Neja, za povabilo. Mi je v čast, da si me povabila. In res je, dolgo se poznava. Tega je že skoraj 13 let. Ja, že zelo veliko časa. In to, kar si rekla, sem veliki ljubitelj narave in vsega naravnega, ker konec koncev smo mi del narave. In vse, kar je v povezavi s tem, je meni pisano na dušo, na kožo. Ja, jaz te spremljam tako na internetu, na teh socialnih, na družbenih omrežjih. Kako delaš razne zelišča, kuhaš, pripravljaš, kako si delaš obkladke, pa recimo se pripravljaš s posebnimi tehnikami za zimo ali pa za poletje, pa daješ vročino ven, pa daješ hlad ven in tako naprej. Tako da imaš veliko stvari za dati ljudem. Današnji namen najinega srečanja je pa to, da malo gledalcem poveva, kje si pa ti začela? Kam nazaj segajo tvoji začetki tega ljubiteljstva narave? Oziroma, a si imela kakšne tudi zdravstvene težave? Mogoče ne samo zdravstvene težave, mogoče si imela kakšne težave z umom, ker jaz sem imela kar nekaj težav, izzivov z mojim egičem, ki ga ljubkovalno ga imenujem egič, ne? No, in sva kar nekaj s tem mojim egičem, kar nekaj skupnih poti prehodila. Pa me zanima, si ti imela kaj takega? Se pravi, kako si začela? Koliko nazaj sega tvoje spoznavanje sebe, tehnik in zakaj si jih začela prakticirati? Zdaj, tako kot praviš, kar se tiče tehnik, raznih metod, sega nekje slabih 45 let nazaj. Drugače pa stik z naravo pa lahko rečem od malega. Ker imam to srečo, da sem živela v družini, ki sta bila oba starša dosti povezana z naravo in izgleda, da mi je bilo to nekako položeno, ker sem to spremljala. Rudarska družina, več ali manj se je vse doma pridelalo, kar se je lahko, tako da živeli smo dosti skromno in vedno je bil pa ta stik z naravo. Tako da to sem kar nekako izgleda povzela, čeprav takrat, ko mi je mama recimo o kakšni stvari govorila, niti nisem tako prisluhnila, ampak je ostalo. To nekako v meni, tako da me je spremljalo. In ko sem šla v Ljubljano iz Zasavja, mi Ljubljana ni najbolj sedla, moram reči. Čeprav sem preživela 20 let tukaj, si ustvarila družino, ampak vedno je bil ta klic v naravo ven. Tako da tudi zdaj že pismo 40 let, ja. 40 let nazaj smo se preselili na deželo, kjer imam pa res te pogoje, kjer sem imela vedno željo po ustvarjanju imeti konja in sem jih imela ne enega 6. Tako da je bil ta stik z naravo še toliko bolj pristan, da sem bila več ali manj ogromno v gozdu. In kadarkoli, ker tudi
pri meni ni bilo nekih zdravstvenih težav, ni nekaj bilo posebnega, samo so pa bili tudi drugačni izzivi, ki so me kar malce testirali in preizkušali. Kateri izzivi so pa to bili, ki so te preizkušali? Osebni, družinski, nesreča sina, zelo huda, tako da ja, sem šla skozi ogenj. Si se dobro kovala. Lahko skozi močan ogenj, ker se mi zdi, da tisto, ko so neke čustva ranjena, je globoko sede. Ampak ja, sem to speljala, spet me je narava reševala. Kako te je pa narava reševala? Kakšna čustva so bila? So bila žalost, razočaranje? Vse od razočaranja, prizadetosti, občutka nemoči, manj vrednosti, kot je bil nalagan. V bistvu nekako, ko nekdo hoče ubiti v tebi tistega duha, ni ravno enostavno in če si znotraj tega kar nekaj časa počasi začenjaš kar verjeti, da to tako je, dokler ne pride do neke točke, ne, a sem to jaz? Ne, nisem to jaz. V istem času je bilo potem, to pravijo kako, ko gre vse na kup, ne, ima tudi sin mlajši, hudo prometno nesrečo, tako da je potem spet sebe malo na stran daš, ker se ukvarjaš z otrokom, da bo preživel, ker je bilo biti ne biti. In že pred tem sem se spogledovala z refleksoterapijo. Mislim, ker zgleda, da ti kar naprej nekaj pokaže, kaj pa morda boš pa rabil. In dejansko v času okrevanja sem to zelo uporabila na sinu. Ja, pa verjetno tudi sebi, da si se gor držala. In na sebi, ker z jogo sem se začela ukvarjati pred 45 leti tudi, ker je bilo takrat še vse skupaj to malo čudno in takrat so me te stvari reševale. Narava, ta pot k sebi, da sem ohranjala telo, kolikor se je dalo v centru in ker imaš cilj, ker veš, zakaj moraš to vzdrževati, ker nekdo je bil nemočen takrat in mi je bilo treba pomagati. Ja. Tako da na tak način, drugače pa sama, hvala Bogu, nisem šla skozi kakšne hude zdravstvene težave, čeprav so bile kakšne, ampak sem imela to nekako privzgojeno, nosila sabo, da sem bila dosti kmalu pozorna na telo, ker vedno so vse na telesu odrazi, aha, kaj pa delaš narobe? In sem pri manjših stvareh poskušala se popravljati na različne načine. Se veš, kako je to včasih, so čustvene bolečine veliko hujše od fizičnih. Če fizično nekaj boli, veš, aha, kolen me boli, bomo kolen posanirali, pa bo to v redu. Ko pa čustva bolijo, ja, tisti je pa tako lahko zelo zahteven. Tako da me zanima, katere so tiste, recimo, kaj ti je pomagalo, da si šla čez? Rekla si refleksoterapija, joga. Ja, ogromno sem takrat... Zelišča mogoče? Ne, takrat niti ne toliko, ja, kakšne čajčke, ampak tudi to toliko takrat ne v tistem času v gost. Jaz sem se usedla takrat na konja, šla v dir, se zjokala, se ščisla in sem prišla nazaj nova. In lahko rečem sreča, ker sem vse povsod bila, nihče ni vedel, kje sem, da se mi ni nič zgodilo. Padec sem doživela, ampak ne zaradi... Prišlo je malo do kratkega stika sinkope. Pred 14 leti, da sem padla s konja in to me je potem ustavilo, ker prej sem prodajala, sem enkrat je treba ustaviti, je treba zaključiti, 26 let sem jih imela
Včasih. To je kar, pa sama bila, si nekaj pomagal, ampak več ali manj si sam. Ja, včasih nas morajo kar malo težje stvari, in me je preizkus, tako. Ja. Prav na preizkus me je dal, a boš zdaj naredila ali ne boš naredila. In dejansko pred domom se mi je to zgodilo. Še sreča. Ker če bi se mi nekje sredi gozda, kakšen medved bi me lahko kam zakopal in to je to. Drage gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih pa nadaljujeva najin pogovor. Ljuba Katarina, zdaj si nam povedala malo to svojo življenjsko pot. Pa me zanima, od katerih čustev, misli, navad si se najtežje osvobodila? Katere si najtežje zamenjala zato, da si začela živeti bolj v skladu s sabo? Prej si govorila, da te življenje mogo ustaviti, ne? Se pravi, si mogla nekaj začeti delati drugače. Kaj je bilo to? Kaj sem začela drugače delati? Zdaj, oziroma čustva, ki si rekla, ne, od katerih čustev sem se najtežje lotila? Pogrevanja, premlevanja. Tukaj mislim, da sem imela najbolj šibko točko in sem si pomagala na načine, ki sem jih takrat že poznala, ampak še vseeno sem se ujela. Tako da... Kaj si pa pogrevala? Kjer je stvari pogrevala? Ker recimo, jaz imam tudi to temo, s tem sem imela pogrevanje. Pa pogrevanje predvsem, kaj se je meni takrat naredil, pa kakšna krivica sem ji naredila. Ja. Biti v žrtvi, dobesedno, zakaj se mi je to zgodilo, ker vse daš in potem... Ja, ta je sploh, ta je tako za ženske zelo značilna, ta vloga žrtve. Ja, ampak, lej, tudi preko tega sem šla. Ja, kaj si pa naredila, da si nehala to premlevati? Ker jaz recimo imam te moje e-vitalis vaje, dvignem energijo, in ko dvignem energijo, se to avtomatično te misli nehajo ponavljati. Ker ko pa nimam dosti energije, sploh recimo, včasih, če ne spim dosti, ja, takrat se veliko lažje spet v kakšno zanko ujamem, ampak dobro, zdaj je to tako, da sem zelo hitro pozorna, da se ujamem, zelo hitro čutim, da se ujamem, zelo hitro čutim, vidim, da se mi stvari ponavljajo, pa začne spet dvignem energijo, ogromno e-vitalis vaj naredim, dihanje uporabim in potem to izzveni, oziroma ne da izzveni, moja pozornost gre drugam. Ker v bistvu je to, mislim, saj misli vedno obstajajo, misli ne moramo mi kar prekiniti, ne, toliko misli obstaja. Samo kakšne misli so, kakšne misli, saj tako, kot sem jaz ugotovila v mojih raziskovanjih, je pa odvisno od kakovosti oziroma frekvence energije, ki je v nas. Zdaj pa me zanima, kako pa ti to, kako se ti to lotiš teh? Prvo, kar je bilo ogromno fizičnega dela, kjer sem tudi spustila ta adrenalin oziroma vso to napetost, ki se je v meni kopičila od jeze, žalosti, čustev, ker si tudi mogel preusmeriti, ne, čez neki fizično delo si tam. To je bila prva stvar. Potem sem začela slikati spet, ustvarjati herbarije, ogromno nekih ročnih spretnosti. Na vrtu zemlja me je tudi reševala, pa dejansko ogromno fizičnega dela, tako da sem se lotila raznih projektov, od zidarskih, z lesom, vsega mogočega. Tako da sem nekako preko tega šla s fizičnim.
Kar se pa mene tako tiče notranjosti, ker zvečer si pa spet sam, bi pa spet lahko začel, ne, sem šla pa v dih. Dih me je pa nekako vedno reševal. Globok dih z zavedanjem, s polnim zavedanjem, potovanja diha, to se mi zdi, da je bilo najbolj učinkovito, da sem se rešila takrat, ko sem bila sama s sabo, ko ni bilo nekih drugih obveznosti. Ja, se tole zvečer je vedno najtežje. Zelo veliko ljudi ima težavo zaspati ali pa premlevajo stvari. Tako da, evo, zdaj imate gledalci, gledalke, rešitve, dihanje, delo. Ja, to, kar se danes dogaja, da imajo ljudje resnično premalo dela, ne preveč, ampak ne tega za računalnikom, tega prav fizičnega dela. Ja, zato da se telo sprosti, ker ko smo za računalniki, samo glava dela, telo je čist ves čas pri miru. In ni enega balansa s tem. Jaz sem recimo, sploh v tistem času, to je bilo malo kasnejša najstniška leta, potem začetek mojih 20 let, jaz sem ogromno tekla. Pa po hribih sem hodila, jaz sem to plezala, to sem bila cele karavanke, sem v eno dnevu, če zdaj nazaj gledam, to sem jih prešprintala, ne prehodila. Sam mi tudi dejansko fizično pomagali, da vsa tista težka čustva, da so se sprostila, ta fizični del. Tako da to se mi zdi, da je ena taka med prvimi rešitvami, ko jo res močno preusmeriti. Ja, je pa ena stvar, recimo, ko sem pa jaz tudi včasih, ko so bila čustva tako zelo močna, pa sem jaz imela en tak vzgib, da bi šla pa sekat drva, to si pa nisem dovolila. Zato, ker v navalu čustev se pa potem lahko tudi kaj naredi. Se pravi, treba biti tudi pazljiv, kaj delaš takrat. To, ko si ti rekla, jaz tudi vidim na teh družabnih omrežjih, kako ti si tiste ploščice postavljala, pa bazen si prenovila, pa ne vem, kaj vse si naredila. To so bili kar dopusti, projekti, dopustniški. Ja, to je to. Ja, in lahko se tudi v tem zelo hitro ujameš. Tako da je dobro najti, kdaj pa je meja. Ali je to beg od nečesa, ali je to ta notranji vzgib, potem najprej sprostiš, potem pa ta notranji vzgib, da pa je to te pa polni, ker nekaj ustvarjaš, si nekaj naredil in je fajn občutek. Tako da spet dobiš tisto vrednost, ki ti je nekdo morda zbil popolnoma dol, da si jo spet nazaj lahko sam postaviš. Se pravi, če prav razumeš, si z vsem tem, kar si počela, s tem vdihanjem, z jogo, z refleksoterapijo, z delom, oziroma jaz bi temu bolj rekla ustvarjanje. Ne samo to, da delaš nekaj samo zato, da delaš, ampak da ustvarjaš, da tisto energijo, ki bi jo sicer za, ko je meni težko, uporabil za tisto, uporabiš za preoblikovanje. In če prav razumeš zato, da si pridobila občutek večje vrednosti. A je še kakšen tak občutek, ki si ga gradila ob tem? Moj dragi je sonce. In sonce me vedno polni in to že leta prakticiram, da grem zjutraj na sonce in napolnim se s to mlado, janko energijo. Včasih sem bolj zahode gledala, zdaj že 20 let pa sem na vzhode usmerjena. Tako da to mi je tudi mladostniško energijo prinaša, čeprav razumem, zato je ta mlada energija. Čutim to energijo, ki mi daje, notranje me polni. Notranje me napolni, preprosto. Se pravi, da dviguješ to srečo, zadovoljstvo, veselje. Kaj je notranji mir? Kaj so tiste kvalitete, ki ti pa jih prinaša to, da gledaš? Ne znam niti ti opisati, ampak preprosto čutim,
z dihom, kako me sonce polni, mi daje to svetlobo znotraj mene, iz česar potem črpam, ko je karkoli, ker zdaj to dosti hitro prepoznam, iz te svetlobe potem črpam energijo, da lahko preidem kakršenkoli stres, tako se dogaja. To je vsak dan, to je naše življenje, se je dogajalo, se bo. Sam zdaj dosti hitro prepoznam, ne pustim, da bi me to posrkalo. Drage gledalke, dragi gledalci, v Dr. Neja Zupan Institutu smo za vas pripravili eno prav posebno darilo, masterclass Čudežna moč energije in ga lahko prevzamete na www.bisernica.si/darilo. Po oglasih pa nadaljujeva z najinim pogovorom. Izgledaš zelo mladostno. Zdaj si nam povedala, kako si šla skozi življenje, kako delaš razne vaje, kako si se naučila bolj sebe poslušati. In me zdaj zanima, kako vsakodnevno ohranjaš to mladostno, svežo, vitalno energijo. Midve sva se srečale, sva rekla 13 let nazaj, si prišla na moje izobraževanje, ki se zdaj imenuje Postani mojster zdravja. Pa verjetno še kakšne druge stvari počneš. Povej nam, kaj je tisto, povedala si tudi, da vsako jutro gledaš sonce, pa so verjetno še kakšne vaje, ki jih počneš. Po izobraževanju, že prej sem kot refleksoterapevtka se izobraževala in še se izobražujem v tej smeri. To, kaj enkrat začneš, je brez dna, enostavno. In takrat je bila ravno priložnost, ko sem bila na enem izobraževanju z refleksoterapije, ki je bilo povezava z meridiani, s tradicionalno kitajsko medicino. In to me je spodbudilo, da sem jaz takrat k tebi prišla. Tako da tisto znanje mi je zelo dobrodošlo, še zdaj, marsikaj. Sem pa ga zelo veliko uporabljala pri delu s starostniki v domu starejših občanov in pa tudi z učenci prve triade. To sem izvajala jutranje gibanje pred začetkom pouka, tisti, ki je želel, zunaj na prostem, ker ti otroci se danes vse premalo gibljajo zunaj na prostem. In smo nekaj teh vaj delali, skratka pol ure pred začetkom pouka je bilo teh tvojih vaj. Potem sem pa začela malo globje se spogledovati s tradicionalno kitajsko medicino, tako da zdajle sem vdala metafiziko pri Dušanu Donku, že 14 let tudi. Tako je pa po tistem. In moj nekak jutranji ritual je vsekakor sonce, dihanje sonca. Potem popiti toplo vodo z malce limone in soli noter. Potem, toplo vodo pijem že 20-25 let, ko so mi vsi čudno gledali, tako da mi je bilo včasih nerodno v kakšen lokal iti, ker sem naročila, da bom naročila toplo vodo, sem raje naročila čaj pa upozorila, ker takrat so ti vrečko kar noter potopili v skodelico. Sem rekla, ne mi prosim čaja not dati, da sem prišla do tople vroče vode. In potem grem pa hoditi zjutraj. In tako da je ta moj redni krog, ki ga delam enkrat iz ene strani, enkrat iz druge strani, 7-kilometrski, to je nekak jutranji ritual. Naredim nekaj vaj tudi, ali iz tai chia, ali iz Vitalisa. Potem, ker nabiram tudi divje rastline, po poti, ker grem čez gozd,
tudi kaj naberem ali pa na To travniku. velikrat vidim, ko imaš hrano, potem imaš Tako da fotografije. potem eksperimentiram za kosilo, kaj bom pripravila iz tistega, kar prinesem. Drugače tudi sama imam vrt kar precej, ki ga obdelujem. Tako da več ali manj sem skoraj samooskrbna. No. Odlično. Ja. V glavnem dovolj gibanja in vsak dan lahko rečem, si vzamem čas zase. Nič ni več podmoram, ga ni, ne obstaja. Ljubezen do sebe. To tako. To je ljubezen do sebe. Odnos do sebe, Ja. samo spoštovanje, samo ljubezen in pa tudi samodisciplina. Ker brez te tudi ne gre, da samo ljubezen pa da čakaš, da se bo nekaj od odzunaj zgodilo, žal se ne. Prevzemam odgovornost zase in vem, da je izključno od mene odvisno, kaj bom naredila, kako bom delovala, a bom naredila, če nekaj začutim, da pa ni v redu, a bom naredila kakšno spremembo ali bom šla v smeri, ki je destruktivna za mene. Skratka, čim bolj poskušam biti v ravnovesju. In res si vzamem vsak dan čas za sebe. Zato Ne tako samo mladostno tisto, ne samo izgledaš. tisto, kar grem hoditi, pa kar naredim, to je, hvala, res si vzamem. Preprosto, da samo sem. In prav žariš, mislim, tvoja aura, res je taka močna, svetla aura okrog tebe. Ja, ga imam noter, ga Ja. čutim in vem, da je prisoten in tudi, ko mečkam padem, grem ga iskat. Ja. Je tukaj noter. Ja, To je ja. ta iskra. In- In vedno biti iskren do sebe. To iz tega ne grem. Do sebe, da se ne nekaj blefiram, to je pa tako, ali pa nekaj, da moram narediti zaradi nečesa. Nič ni zaradi nečesa, zunanjega. Ker tukaj sem bila že kot prej mlada, dosta uporniška, se nisem ozirala, kaj je kdo rekel, zato sem tudi tak poklic imela, ker lahko rečem, da je bo tudi precej naporen, poleg vsega. Zdaj si vzamem čas. Nič ni, moram, ga ni, ne obstaja. No, sej, disciplina ni povezana s tistem moram, ampak disciplina, se veš, je iz tradicionalne kitajske medicine, Ja. vrlina srca je pa ljubezen do sebe. Se pravi, jaz vsak jutr, ko vstanem, ko delam dihalne vaje, ko delam i-vitalis vaje, ko naredim sproščanje, ko gibanje, to zame ni zdaj, da moram, ampak je Zaradi sebe. zaradi Ker sebe. čutiš, ker je notranji vzgib. Ja, ker Zdajle čutim, to da se rabim, bom zdaj potem to, boljš ja. počutila čez dan. Tako. Zato, ker zjutraj tiste stvari, tako ker recimo zjutraj greš vsak dan kakat, no, naj bi šel kakat vsak dan, ne? Se pravi, tiste stvari od prejšnjega dneva gredo ven in na isti način tudi stvari iz energijskega polja od včeraj ven, danes je pa čist nov dan in vdihnem mlado sončno energijo in začnem nov dan. Tako da tudi zvečer, veš, grem zgodaj spat. Shodam ob 9 spat. Zjutraj postajam ob 5, pol 6 tam nekje. Tako da sem mečkam pred soncem, no, zdaj sicer je že po 6 uri. Po 6 Ja, je zdaj zdaj že. že po 6 uri, ampak vstanem, pa se zgodi, da tudi ne. Ampak nisem s tem obremenjena. Pač, kar mi telo kaže, mu sledim. No. Ja. Super. To mi je bilo tudi interesantno, da si mlade, se pravi z otroci delala, ker te i-vitalis vaje so dejansko namenjene temu, da za vse, od dojenčka do starostnika in za starostniki si delala. Jaz imam zelo dobre izkušnje, ko delajo te vaje in verjetno imaš tudi ti dobre izkušnje. Zelo, zelo. Kje se je poznala, recimo, ko si z njimi delala? Kje se je poznal? Pri otrocih, ker sem delala tudi z vrtčevskimi,
Se pravi, generacijo, ki je bila pred šolo, se pravi tisti, ki so od 4-5 let, ne, preden so šli v šolo, ker pol 6 že gredo. Sem delala z eno skupino, mislim večkrat s različnimi skupini. Tukaj je spet odvisno, koliko je pripravljenosti, sodelovanja, tudi vzgojiteljic, staršev. Ni samo od mene bilo odvisno, kaj bom predala, ampak skupek enega, drugega, tretjega, da potem tudi spodbujajo. In vzgojiteljice, ker sta tudi zelo sodelovale, in to je bilo enkrat tedensko, 12 tednov smo bili z eno skupinco, in je čez teden sta vse tiste vaje, kar smo delali z otroci, sta ponavljali. Pa smo tudi čustva obdelali, tako da smo se čustev dotaknili na svoj način, sem jim tudi pokazala, kje, kaj lahko na prskih si pomagajo otroci, da če jih je strah, kater prstek prijeti. Skratka, takih stvari, ki bi jih mogel danes vsak vedeti, učiti jih od malega otroke, so ustvarjali čez teden in potem so ugotovili, ko so šli otroci v prvi razred, da so ta skupina veliko bolj samostojni, veliko bolj orientirani, veliko več si zapomnijo, veliko boljša koncentracija kot skupina, ker sta bili dve skupini, kot skupina, kjer nismo delali vaj. Ampak je bilo od vzgojiteljice odvisno. Čist enake rezultate, ki si jih zdaj povedala, imam tudi jaz. In midve bi lahko še veliko govorile na to temo, tako da vam jaz, dragi gledalci, gledalke, svetujem, da spremljate lahko Katarino Arko na njeni Facebook strani ali pa pogledate vsebine na mojem Dr. Neje Zupan institutu in vas vabim tudi, da prevzamete svoje darilo, masterclass Čudežna moč energije na www.bisernica.si/darilo, kjer prav govorimo, kako spodbuditi energije misli, energije možganov. Katarina, jaz se ti zahvaljujem za današnji obisk v naši oddaji, moj odnos do zdravja. Dragi gledalci, drage gledalke, vas pa vabim k ogledu še oddaj naprej.